bežim iz mesta v gost. Tako da je to tisto, kar je, brez tega ne bi mogla živeti, čist preprosto. Gost je življenjsko pomemben. Prvič zaradi CO2 sploh, ne? Drugič zaradi miru, tišine, ki je v gozdu in pa krasen ambient. To je tudi moja služba, pomeni mi zelo veliko, ker se tudi popoldne vračam nazaj v gost. Ogromno sem v gozdu z otrokom, imamo tisti nek aktiven čas zase. Strašno rada gledam, kako se spreminja, da je po zimi so samo veje, spomladi začne svetlo zeleno, potem čez poletje je senca, ker je vse zelo zeleno, v jeseni so pa barve. Ne? V resnici mi je v gozdu najbolj nekako prijetno ali pa zanimivo nabirati gobe, zato ker se vsake gobe, ki jo vidim in najdem, izredno razveselim in to so spomini, ki ustanejo. Takrat, ko vsi naberejo po 10 kil, imam jaz eno gobo. Mir, svež zrak, zelenje. Pa da tudi srečen koga še, ki so moje vrste pa istega mišljenja. Ptiče petje. Čeprav ptiče slabo obladam, ampak vseeno jih rada poslušam. Pa tudi za kuške je super, da se lahko v naravi gibajo, ker je čist drugačno. So tudi oni pa srečni, kakor na betonu. Gost mora imeti tudi enega, ki ga oskrbuje, ne samo skorišča. Ne? Ti gozdovi po eni strani lahko imajo bistveno slabšo družbeno funkcijo, če niso obnovljeni, tako da je dosti enostavna stvar, da se jih obnovljuje, pa nujna. Jaz sem še generacija, smo v osnovno šolci morali vsako leto hoditi pogozdovati. Sem bila ponosna, čez par let sem šla gledati tisti kvadrant, kjer je bil, so bile moje smreke. Mislim, res je enostavna stvar, pa ogromno dobrega prije z tega. Tako da bi bila sigurno en dober rek, ko bi si ga lahko zadali. Da nisi pravi Sloven, če nisi vsaj 10 posadil, ali pa vsaj enega na leto. To je isto, kot bi mogel vsak Slovenca enkrat na Triglav iti, ne? Da ga hodeš pa malo gledati, ko si ga posadil, kako gre življenje naprej. Ne?